Poslušate besedilo knjige Hrepenenje vekov ali Jezusovo življenje, ki jo je napisala Ellen G. White. Na vrsti je 57. poglavje z naslovom Še eno ti manjka. Ko se je odpravljal na pot, je nekdo pritekel, padel pred njim na kolena in ga vprašal: Dobri učitelj, kaj naj storim, da bom deležen večnega življenja? Mladenič, ki je zastavil to vprašanje, je bil voditelj. Imel je veliko bogastvo in odgovorni položaj. Videl je, kakšno ljubezen je Kristus pokazal do otrok, ki so mu jih pripeljali, s kolikšno nežnostjo jih je jemal v naročje. Zato se je v njegovem srcu prižgala ljubezen do njega. Zaželel si je postati njegov učenec. Bil je tako globoko ganjen, da je stekel za njim, ko se je bil podal na pot, pokleknil je ob njegovih nogah ter mu iskreno in resno zastavil vprašanje, ki je tako pomembno zanj in za vse ljudi. Dobri učenik, kaj naj storim, da dosežem večno življenje? Kristus mi je odgovoril: Kaj me imenuješ dobrega? Nihče ni dober razen Boga samega. Želel je preizkusiti njegovo iskrenost in ga spodbuditi, da mu pove, zakaj ga ima za dobrega. Ali je mladenič res dojel, da govori z Božjim sinom? Kaj je dejansko mislil v svojem srcu? Voditelj je imel visoko mnenje o svoji pravičnosti. Sploh ni dvomil, da mu karkoli manjka, kljub temu pa ni bil popolnoma zadovoljen. Hrepenel je po nečem, česar ni imel. Mar ga Jezus ne bi mogel blagosloviti, kakor je pravkar blagoslovil malčke in zadovoljiti potrebe njegove duše? Jezus ga je z odgovorom na njegovo vprašanje opozoril na to, da je potrebna poslušnost Božjim zapovedim, če želi doseči večno življenje. Naštel je nekatere od njih, ki govorijo o človekovi dolžnosti do bližnjih. Voditelj je odgovoril pritrdilno: Vse to sem izpolnjeval od svoje mladosti. Česa mi je še treba? Kristus je pogledal mladeničev obraz, kakor da bi bral njegovo življenje in preiskoval njegov značaj. Ljubil ga je, zato mu je želel podariti tisti mir, milost in veselje, ki bi bistveno spremenili njegov značaj. Dejal mu je: Eno ti manjka. Pojdi, prodaj, kar imaš, in daj ubogim, in imel boš zaklad v nebesih. Nato pridi in hodi za menoj. Kristusa je ta mladenič privlačil. Vedel je, da je bil iskren, ko je rekel: Vse to sem izpolnjeval od svoje mladosti. Odrešenik je želel tako razsvetliti njegov um, da bi lahko uvidel potrebo po izročitvi srca in krščanski dobroti. V njem je želel videti ponižno in skrušeno srce, ki se zaveda, da mora Boga ljubiti bolj kakor karkoli drugega, svoje pomanjkljivosti pa skriti v Kristusovi popolnosti. Jezus je v tem voditelju videl prav takšnega pomočnika, kakršnega je potreboval, če bi postal njegov sodelavec v delu zveličanja. Če bi se bil izročil Kristusovemu vodstvu, bi postal moč za dobro. Lahko bi postal prvovrsten Kristusov predstavnik, saj je imel takšne sposobnosti, ki bi mu, če bi se zedinil z njim, pomagale postati božanska sila med ljudmi. Ker je Kristus spoznal njegov značaj, ga je vzljubil. Ljubezen do Kristusa pa se je zbudila tudi v voditeljevem srcu, kajti ljubezen rodi ljubezen. Jezus ga je želel videti kot svojega sodelavca. Želel ga je narediti podobnega sebi, za ogledalo, ki bi odsevalo podobnost Bogu. Želel je razviti vrline njegovega značaja in ga posvetiti za službo učitelju. Če bi se bil voditelj tedaj izročil Kristusu, bi se razvijal v ozračju njegove navzočnosti. Kako povsem drugačna bi bila njegova prihodnost, če bi se bil odločil tako? Jezus je dodal: Še eno ti manjka. Če hočeš biti popoln, pojdi, prodaj, kar imaš, in daj ubogim, in imel boš zaklad v nebesih,
ter pridi in hodi za menoj. Kristus je bral voditeljevo srce. Manjkalo mu je samo eno, ampak to eno je bilo življenjsko pomembno načelo. Potreboval je Božjo ljubezen v srcu. Če ta pomanjkljivost ne bo odpravljena, se bo izkazala pogubna zanj. Njegova celotna narava bo postala popačena. Popuščanje bi krepilo sebičnost. Da bi lahko prejel Božjo ljubezen, bi moral premagati ljubezen do sebe, ki je zasedala prvi prostor v njegovem življenju. Kristus je tega človeka preizkusil. Zahteval je, naj izbere med nebeškimi zaklade in zemeljsko veličino. Če bi hodil za Kristusom, mu je bil nebeški zaklad zagotovljen. Ampak moral bi se odpovedati svojemu jazu. Svojo voljo bi moral podrediti Kristusovemu vodstvu. Mlademu voditelju je bila ponujena Božja svetost. Imel je prednost postati Božji sin in s Kristusom sodedič nebeškega zaklada. Toda moral bi vzeti nase križ in hoditi za zveličarjem po poti samoodpovedi. Kristusove besede so za voditelja dejansko pomenile poziv. Izberite si danes, komu boste služili. Izbira je bila prepuščena njemu. Jezus je hrepenel po njegovem spreobrnjenju. Pokazal mu je slabo točko v njegovem značaju in z globokim zanimanjem pričakoval njegovo odločitev, ko je mladenič pretehtaval vprašanje. Če se bo odločil hoditi za Kristusom, bo moral vsem poslušati njegove besede. Moral bo opustiti vse časti hlepne načrte. S kako gorečim, koprnečim hrepenenjem duši je zveličar opazoval mladeniča in upal, da se bo odzval vabilu Božjega duha. Kristus je podal edine pogoje, ki bi lahko voditelju omogočili doseči popoln krščanski značaj. Njegove besede so bile besede modrosti, čeprav so se zdele stroge in zahtevne. Sprijeti jih in jih udejanjati je pomenilo edino voditeljevo upanje za zveličanje. Njegov visoki položaj in bogatstvo sta imela komaj opazen slab vpliv na njegov značaj. Če bo to dvoje še naprej imel rad, bosta izrinila Boga iz njegovega srca. Prikrajšati Boga za malo ali veliko je pomenilo zadržati to, kar bo slabilo njegovo moralno moč in učinkovitost, kajte če smo navezani na to, kar je posvetno, pa če je še tako nezanesljivo in nič vredno, nas bo popolnoma zasvojilo. Voditelj je hitro dojel, kaj pomenijo Kristusove besede, zato je postal žalosten. Ko bi bil dojel vrednost ponujenega daru, bi se hitro pridružil Kristusovim sledilcem. Bil je član spoštovanega judovskega sveta, zato ga je Satan skušal z laskavimi obeti za prihodnost. Želel si je nebeški zaklad, vendar si je želel tudi začasne prednosti, ki mu jih bo zagotovilo njegovo bogastvo. Bil je žalosten, da so obstajali takšni pogoji. Želel si je večno življenje, toda ni bil pripravljen na žrtev. Cena večnega življenja se mu je zdela previsoka, zato je žalosten odšel. Imel je namreč veliko premoženja. Njegova trditev, da je izpolnjeval Božji zakon, je bila prevara. Pokazal je, da je bilo bogatstvo njegov malik. Ni mogel izpolnjevati Božjih zapovedi, dokler je svet zasedal prvi prostor v njegovem srcu. Božje darove je ljubil bolj kakor darovalca. Kristus je mladeniču ponudil svoje prijateljstvo. Hodi za menoj, mu je rekel. Toda zveličar zanj ni bil vreden toliko kakor njegov ugled med ljudmi ali njegovo bogatstvo. Odpovedati se zemeljskemu bogatstvu, ki je bilo vidno zaradi nebeškega, ki je bilo nevidno, je pomenilo preveliko tveganje. Zavrnil je ponudbo večnega življenja in odšel, odtlej je častil ta svet. Tisoči gredo skozi enak preizkus. Kristusa ocenjujejo v primerjavi s svetom. Mnogi se tudi odločijo za svet.
Od zveličarja se odvrnejo kakor mladi voditelj, govoreč v svojem srcu. Tega moža nočem imeti za svojega vodja. Kristusovo ravnanje z mladeničem nam je podano za nazoren nauk. Bog nam je dal pravilo za življenje, po katerem se mora ravnati vsak njegov služabnik. To je poslušnost njegovemu zakonu, ne samo zunanja poslušnost, temveč takšna, ki prežema vse življenje in se razodeva v značaju. Bog je določil svoje merilo značaja za vse, ki želijo postati državljani njegovega kraljestva. Samo ti, ki želijo postati Kristusovi sodelavci, samo ti, ki bodo rekli: Gospod, vse, kar sem in imam, je tvoje, bodo priznani za Božje otroke. Vsi morajo pretehtati, kaj pomeni hrepeneti po nebesih, a jim vendar obrniti hrbet, ker nočejo izpolniti zahtevanih pogojev. Razmislite, kaj pomeni Kristusu reči ne. Voditelj je rekel: ne, ne morem ti dati vsega. Ali govorimo tudi mi tako? Zveličar nam ponuja sodelovanje pri delu, ki nam ga je zaupal Bog. Ponuja nam, da bi sredstva, ki nam jih je dal, uporabljali za napredek njegovega dela na svetu. Samo na ta način nas lahko reši. Voditelju je bilo zaupano bogastvo zato, da bi se izkazal kot zvesti oskrbnik. Moral bi ga uporabiti za blagor potrebnim. Bog tudi danes podarja ljudem sredstva in sposobnosti ter jim ponuja priložnosti, da bi bili njegovi predstavniki pri pomaganju siromašnim in trpečim. Ta, ki zaupane darove uporabi tako, kakor je določil Bog, postane zveličarjev sodelavec. Pridobiva ljudi za Kristusa, ker pooseblja njegov značaj. Njim, ki zasedajo visoke zaupne položaje in imajo veliko bogastvo, kakor mladi voditelj, se zdi prevelika žrtev, da bi zaradi Kristusa zapustili vse. Ampak to je pravilo življenja za vse, ki želijo postati njegovi učenci. Nič manj kakor poslušnost ne more biti sprejemljivo. Samo odpoved je jedro Kristusovih naukov. Mnogokrat je bilo podano in zabičano z besedami, ki se zdijo stroge, ker ni druge poti za rešitev ljudi, kakor zavreči vse, kar bo pokvarilo celotno bitje, če bi to obdržali. Ko Kristusovi sledilci vračajo Gospodu, kar je njegovo, si zbirajo zaklad, ki ga bodo prijeli, ko bodo slišali besede: prav, dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Pojdi v veselje svojega Gospoda, ki je za namenjeno mu veselje pretrpel križ. Ne meneč se za sramoto in je sedel na desnico Božjega prestola. Veselje videti odrešene in za večno zveličani ljudi je nagrada vseh, ki hodijo po stopinjah njega, ki pravi: hodi za menoj.